Amazon FBA je odlična priložnost, da postaneš podjetnik preko spleta. Ta posel meni prinaša 500 tisoč evrov prihodka na leto in pomeni, da Amazon skrbi za pošiljanje, skladiščenje in vse ostale storitve za stranke. Moja naloga je, da najdem izdelek na Alibabi in ga dražje prodam na Amazonu. Vse pa poteka preko spleta.